Pokrovitelj oddaje je Planet zdravja. Ponovne uporabe v Trebnjem se glasi: ponovno uporabljam naravnih virov, ne zapravljam. Vzpostavlja se v okviru projekta Youth Reuse, ki ga finančno podpira Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve ter Evropska unija, Evropski socialni sklad. Občina Trebnje, okoliški kraji, podjetja, institucije, nevladne organizacije in civilna družba, ki temu delu Dolenjske dajejo življenje, bodo s centrom ponovne uporabe Trebnje pridobili zelo veliko, saj vnaša nove ideje in nove priložnosti. Okolju in ljudem podarja tisto, kar trenutno najbolj potrebujemo, prinaša rešitve v dobro narave in ljudi. Predvsem se nam zdi zelo pomemben, da je center za ponovno uporabo dober in odličen primer socialnega podjetništva, saj njegovo delo ni naravnano na pridobivanje dobička, temveč je predvsem družbeno koristno delo. Ponovna uporaba se nam zdi zelo pomemben koncept ravnanja z odpadki, se je, kot vemo, v samem vrhu hierarhije ravnanja z odpadki, poleg zmanjševanja količin nastajanja odpadkov, še bolj kot to se nam pa zdi pomembno, da bo dejansko ta tudi center ponovne uporabe vplival na način razmišljanja, kako vsak posameznik z odpadki ravna, da bomo morda vsak pri sebi razmislili, da ni vsaka stvar takoj za zavreč, ampak da je morda za pomisliti, kako bi stvar ponovno uporabili ali jo morda da uporabili za kaj drugega. In vaša vloga konkretno v tem projektu je logistika. Že do sedaj ste sodelovali na tem področju. Za vas predstavlja to dodatno breme? Ne, za komunalo Trebnje, ki je izvajalec javne službe ravnanja s komunalnimi odpadki v občini Trebnje, Mokronog, Trebeljno, Šentrupert in Mirna, to verjamem, da dodatnega bremena ne bo predstavljalo. Mi bomo v okviru rednega izvajanja dejavnosti vse predmete, ki bomo ocenili, da so primerni za ponovno uporabo, dostavili v center, kjer bo osebje z njimi ustrezno ravnalo. Zveza ekoloških gibanj Slovenije je nevladna okoljska organizacija,
in tudi nevladni sektor lahko bistveno pripomore k reševanju okoljskih problemov. Mi že več kot 21 let delujemo na področju varovanja okolja, predvsem pa tudi na področju ravnanja z komunalnimi odpadki. In ta projekt je kar kot naročen za našo nevladno okoljsko organizacijo. Smo partner v projektu CPU in tudi sami pokrivamo področje Ljubljane in v Ljubljani, upam, da bo to tudi letos ta center, bomo konkretno pokazali, da tudi lahko nevladna okoljska organizacija bistveno pripomore zmanjševanju odpadkov in pa ponovni uporabi tako v Ljubljani. Ko pa govori za cel slovenski prostor, je pa pomembno, da dejansko, če gledamo vseh teh pet področji, kot je zmanjševanje odpadkov, ločevanje, recikliranje, je področje ponovne uporabe zelo pomembno področje, ki ga v nevladnem sektorju podpiramo in to je seveda naslednje področje termične izrabe. Nedavno smo imeli tudi strokovni posvet na to temo in zaključki, ki so jih sprejeli na tem strokovnem posvetu, so dobra osnova, da bo tudi država prepoznala, da lahko nevladni sektor bistveno pripomore k reševanju teh okoljskih problemov. Tako na področju povezovanja in združevanja stroke na tem področju, na drugi strani pa na področju okoljskega ozaveščanja. Tudi sami smo bili pobudniki mednarodnega projekta Ekošola kot način življenja ob zdravi in pa UNESCO šoli in pa tudi okoljskem ozaveščanju občanov na področju ravnanja z odpadki lahko bistveno pripomoremo, da se bo to področje vzorno in bo tudi v evropskem merilu prepoznavno. Tukaj v Trebnjem pridružujemo k celotni mreži, ki namreč ravno ta vračljivost in krožni tok materialov je tisto, kar nas lahko približa k trajnosti. Torej, ne samo to, da to govorimo, da smo prepričani, da je temu tako, ampak to, da to naredimo v praksi. Ja, center ponovne uporabe bo prav gotovo veliko prispeval pri tem, da bojo občani začeli razmišljati in pravilno, za pravilno uporabo odpadkov. In občina bo s tem sigurno lahko veliko prispevala k zmanjšanju okoljskega problematike in obremenitve. Predvsem pa vidimo ta center ponovne uporabe z vidika socialnega podjetništva. Tukaj bi izdala veliko podarka predvsem v tem delu, zaradi tega, ker pač pri nas imamo skupine prebivalstva, ki so težje zaposljive, predvsem vidim tle Rome, mogoče mlajše, tudi starejše, ki se bi lahko vključili potem pri delu v center ponovne uporabe in prispevali tudi svoj delež v tem, z tega vidika zaposlovanja.
Torej ta socialni, ekonomski vidik, ki lahko prispeva tudi nasploh zmanjšanju socialnih razlik, ne samo okoljski, ravno iz tega vidika občina ocenjuje pomembno vlogo tudi v združevanju drugih aktivnosti, glede na to, da imate številna društva, zavode in podobno. Torej načrtujete tudi povezavo tega centra kot sestavni del ponudbe občine za raznovrstne ostale aktivnosti. Ja, prav gotovo. Občina ima ogromno društev in pa zavodov, nevladnih organizacij, ki se ukvarjajo tako z ekologijo kot z varstvom okolja, in prav gotovo bi tudi to lahko prispevalo v veliki meri za tudi mogoče turistično ponudbo v našem okolju. Mi tudi delamo že druge projekte, občina jih tudi financira, urejamo okolje tudi na vasi recimo, tako da bo lahko projekt prispeval uvodno k povezovanju nevladnih in pa društvenih prostovoljcev in organizacij. Kaj so vze toči? Ne čistile le naprave, manjka čudo narave. Skrbno varujte okolje, pa bo tudi z vodo bolje. Center ponovne uporabe Trebnje ponuja rabljene izdelke, ki so prenovljeni in dostopni po simboličnih cenah. To pa so izdelki, tukaj zadaj vidimo od keramike do takih manjših dekoracij, potem tekstil, knjige, čevlji. Pravzaprav se tukaj najde skoraj vse, kar po dimenziji lahko prinesemo tukaj noter. Ti izdelki torej pridejo sem in kaj potem z njimi naredite? Tukaj jih prevzamemo, pregledamo, se pravi diagnosticiramo. Tisti izdelki, ki so še uporabni, se pravi, da niso poškodovani in so funkcionalno še uporabni, jih potem ponudimo novim uporabnikom. Tekstilne izdelke pa v centru ponovno uporabe Trebnje tudi predelujemo v nove, se pravi, delamo redizajn iz starega kosa oblačila, ki je mogoče, ki je poškodovan ali pa ima madež, uporabimo še uporaben del in naredimo, se pravi, inovativen nov izdelek. Tukaj v bistvu domišljija skoraj da nima meja. Glede na to, da bodo aktivnosti potekale dnevno, je predvideno poleg prodaje še kaj drugega? Seveda. Ta lokacija, ta točka, se pravi zelena točka, center ponovne uporabe, je predviden kot prostor srečevanja lokalne skupnosti. To je prostor namenjen prebivalcem. To ni prostor namenjen samo izdelkom in pač kot namen samemu sebi. Načrtujemo različne delavnice, prikaze, kako se iz starih rabljenih predmetov lahko naredijo novi uporabni in je tudi prostor srečevanja prostovoljcev, prostovoljnega dela. To se pravi, poleg prostovoljcev vidimo, da boste sodelovali še z drugimi ciljnimi skupinami. Mogoče že lahko definirate, kdo so še tisti. Slišali smo, da se zanimajo tudi starejši za sodelovanje. Tako je. Se pravi, starejši ljudje, recimo upokojenci, imajo čas in znanje, ki ga želijo deliti.
Poleg tega je tukaj tudi druženje. S tem namenom pa se želijo povezovati z nami tudi različne nevladne organizacije in naprimer turistično društvo. V bližnji prihodnosti, tako kot že rečeno, predvidevamo delavnice, redizajn tekstilnih izdelkov in pa v bistvu povezovanje s turističnim društvom v tej smeri. Jaz sem v prvi vrsti prišel se pozanimati, kaj se dogaja. Sicer se mi pa zdi fajn, da se lahko stvari, ki niso še za staro šaro, da nekam, kjer bi jih lahko mogoče našel nekdo, ki bi jih potreboval. Tako da se mi zdi zelo fajn, da se ne kopičijo smeti na odpadu, ampak da se mogoče stvari raje ponovno porabijo. Pa ste prej vi poznali že to vrstno ponudbo, v tujini je sicer to second hand ali pa reuse center, ste poznali to že odprej? Slišal za to, prebral, ja, že. Ste pa doma iz Trebnjega? Gospa Darinka Trdina iz občine Trebnje. Gospa Biserka Šitar iz turističnega društva Trebnje. Meni kot ustvarjalki ti centri me nekako navdahnejo. Se vsakič, ko stopim v njih, imam občutek, da stopim v nek galerijski prostor, v narekovajih muzej. Hkrati pa se mi odpre moja domišljija, kaj bi jaz s temi predmeti, ki jih kupim, kaj bi z njimi naredila. Lahko jih ponovno uporabimo, lahko tudi prenovimo, lahko jih v končni fazi inovativno uporabimo, predelamo kot zdravniki, jim postavimo diagnoze, jih nekako popravimo in vrnemo nazaj k ljudem. Lahko to vpliva tudi to vrstna sprememba na spremembo vrednot? Sigurno lahko vpliva na spremembo vrednot. Namreč človek, ko stopi v take prostore, take centre, se po moje ponovno zave oziroma se sprašuje po izvoru predmeta. Se pravi, ko ti kupiš neko stvar, v trenutku, ko jo kupiš, je stara. Se pravi, če ti kupiš staro stvar, hkrati si kupi v trenutku novo in je spet stara in se nekako razvrednoti kategorija staro-novo. To je tudi nekaj, kar jaz konstantno ponavljam. Ni pomembno, ko kupujemo izvor kot tak, a je to staro-novo. Glavno je, da je uporabno, da je pač, da mu dodamo neko dodano vrednost. V tem primeru je, da zaščitimo zemljo in ne zakopljemo v zemljo, ampak ponovno pač vrnemo v obtok.
Se pravi, vam, oblikovalcem, ustvarjalcem, je to en posebni navdih. Glede na to pa, da ljudje premalo poznajo tudi ustvarjanje na tem področju, se obeta v Sloveniji tudi več izobraževanj, usposabljanj, nasploh znanj iz tega področja? Jaz mislim, da se tudi znanje o ponovni uporabi širi, trend je sigurno prisoten, tako če pogledate po revijah, po televiziji, obnavljanje, prenavljanje, znanje o tem kroži in tako tudi mora biti. In taki centri ponovne uporabe tudi po svoje prispevajo k dvigu zavesti o tem, da treba skrbeti za mati naravo in da je potrebno tudi razmišljati, ko kupujemo in kupovati preudarno. In z nakupom v takem centru ponovne uporabe, tudi jaz kot ustvarjalka, jaz mislim, da dodam oziroma zaščitim našo zemljo pred pretirano potrošnjo, kupovanjem in gonjo za novimi produkti spornega izvora.